Skratka, današnja tema LCGF za začetnike in malo manj izkušene. Na hitro, kratko predavanje, potem pa gremo na vprašanja in odgovore. Preden še počakamo še malo ljudi, mogoče vmes izkoristim ta čas in pač omenim par zadev. Še enkrat, dva vikenda LCHF oziroma dva LCHF dneva smo imeli v Ljubljani, prej smo imeli dva LCHF vikenda v Rogaški Slatini, zdaj pa pripravljamo LCHF dan v Mariboru, bo 26. maja, če koga zanima, še vedno se lahko prijavi. Vabljeni 5 ur predavanj mojih teorije, Staša Grom praksa in kuhar Jaka, z njimi boste kuhali, Beomat knjigo 1 dobijo vsi za čimbe kuharja Jaka, pa še hrano LCHF, ki jo bomo skuhali, boste pa lahko probavali. Še enkrat bom ta link pri popu, LCHF dan, to, da ga vsi imate. Imamo še prosta mesta za Maribor, tako da se lahko še prijavite. To je to. Nekaj se pogovarja, da bi imel tudi eno predavanje v Mariboru že prej, v enem fitnesu. Upam, da mi rata, da bo pred tem nekje v sredini maja bi imel, ko bi tudi malo reklama za ta LCHF dan, ampak v tem vas v kratkem obvestim. Malo počakamo. Kaj danes ne bomo imeli, eno uro pa še malo. Kajti potem bom bil jaz na Biggest Loserju, mislim, da bo danes Natalija Verboten pekla nek moj oziroma Stašin recept, sukrinov recept, tako da to moram gledati. Skratka, gremo predavanje, nekaj vprašanje odgovore, pa se pošlje, magar še enkrat slišmo, če bo cajta zmanjkal. Televizijo bom pržgano, se pravi, ko se bo ti začel, bom jaz mogel nekaj, ker sam sebe bolj zanimam, kakor me zanimate vi. Se upravičujem, vaj šale. Ok, kaj so koristi LCGF-ja, zakaj bi en človek šel na LCGF? Če zdaj pozabimo izgubo telesne teže, na to še pridemo pa različne zdravstvene težave, glavni efekti LCGF, ki sem jih jaz opazil pri sebi in pri številnih drugih, v bistvu je cel kup ljudi okoli mene na tej prehrani, pa tudi okoli unih drugih, kateri poznajo cel kup ljudi na tej prehrani. LCGF se širi, pravi, da smo kot ena sekta, pa to ni zato, po moje, ker vsi ven verjavajo, ampak zato, ko to dejansko deluje. Skratka, koristi prehrane LCGF. Močno se zmanjša apetit, vsi poročajo o manjšem apetitu, malo več o tem nadaljevanju. Predvsem želja po sladki, hromati in predelani hrani močno izgine po nekaj cajta, to je tudi vsem jasno. In to sta glavne dva razloga, da je ta hrana uspešna na dolgi rok. Se pravi, tiste glavni problemi sodobnega človeka, odvisnost od hrane in nezmožnost uravnavanja apetita, se s to hrano rešijo. Pa ne glede to, gre za nekoga, ki ima prekomerno telesno težo, ali pa gre za normalnega človeka, ki nima problema s telesno težo, kot sem jaz. S tem je tudi neka druga korist, manjša potreba po obrokih, manj razmišljamo o hrani, manj časa zapravljamo za hrano. Predvsem pa raziskave kaže, pa tudi praksa kaže, da bo naši možgani delovali veliko bolje. Ta hrana tudi varuje možgane. Poleg tega so pa tudi različni zdravstveni vplivi. Ko začne telo enkrat uporabljati maščobe z energijo, prva stvar, ki bo v krvi pada, so trigliceridi, se pravi maščobe v krvi, pa maščoba okoli organov, se pravi zamaščena jetra bo šla. Skratka, to se bo izboljšalo, vsi zdravstveni parametri, krvni parametri se bo izboljšali, trigliceridi bojo padali, krvni sladkor se bo normaliziral, telo bo potrebovalo manj inzulina, nekaj inzulina je zdravega, deluje pozitivno telo, preveč inzulina pa povzroča velike težave in je en glavni problem sodobnega časa. Pri uniku ima izvišen krvni tlak, bo padel, ne pri vseh, pa pri dostih. Manj je vnetnih stanj v telesu, skratka ta prehrana je zelo protivnetna. Nismo na tej prehrani zaradi kušenja, ampak zaradi zdravja. Sodobna prehrana, velik telesne maščobe povzroča vneta stanja, kronična vneta stanja v telesu in to je povezano s vsemi boleznimi sodobnega časa.
Seveda je tudi tukaj raven energije veliko boljša, boljše se počutimo, ni nihanje krvnega sladkorja, ni nihanje energije, možgani nam deluje bolje, tudi spanje je običajno krajše in boljše. V bistvu je izguba telesne maščobe oziroma vzdrževanje telesne teže nek stranski efekt, kot jaz temu pravim. Seveda je ta hrana primerna tudi za zdravstvene namene, predvsem za uravnavanje prekomerne telesne teže, pa pri tistih, ki imajo probleme z uravnavanjem krvnega sladkorja. In te problemi so veliko večji, kot si mislimo. Znanstveniki ugotavljajo, da je prekomerno zamaščenih nekje 75% ljudi v sodobnem svetu. To niso le tisti ljudje, ki imajo povišen ITM, se pravi indeks telesne mase, ki se ga izračuna z telesna teža deljeno z višino na kvadrat. Lahko imajo normalen indeks telesne mase, pa so prekomerno zamaščeni okoli organov, kar je še bolj nevarna zadeva, ker je še več vnetnih stanj potem v telesu, ta maščoba sprošča različne vnetne dejavnike in teh ljudi skupaj, se pravi onih, ki imajo povišen indeks telesne mase, pa prekomerno zamaščene, se pravi lahko rečemo, da so skupaj zamaščeni, je nekje 75%. In to se nekako ima z 75% ljudi, ki imajo probleme z uravnavanjem krvnega sladkorja. Se pravi, diabetes, fazo pred diabetesom, ko je naš krvni sladkor povišen, pa še eno zelo pomembno fazo, ki pride še pred tem, ko telo normalno uravnava krvni sladkor, vendar je sproča za to veliko več inzulina, kot je potrebno in to je že una nevarna faza, ko moramo nekaj za sebe narediti, se pravi, krvni sladkor je lahko v redu, pa je naš inzulin prekomerno se dviga zato, da bo ta krvni sladkor v ravnovesju in to je že una nevarna faza. In če se štejemo to fazo, ko je povišen inzulin, pa je krvni sladkor še normalen, pa tisto, ko je krvni sladkor povišen, pa diabetes, to se štejemo in dobimo nekje 75% ljudi, skratka 75 prekomerno zamaščenih in 75% ima probleme s tem. Kako najlažje to odpravimo, po mojih izkušnjah, z LCHF prehrano, A, B, z kratkimi posti in C, z vadbo z utežmi. Ne vadbo, ampak z vadbo z utežmi je najboljša za to, zvišamo senzitivnost na inzulin na mišicah in vse to se skupaj odpravi. Se pa ta hrana uporablja tudi, oziroma vemo še prej to, no, kako vemo, da imamo to senzitivnost na inzulin že malo uničeno, lahko je krvna sladkor, spravo glukoza v krvi normalna, pa imamo že probleme. Zamaščena jetra se pokaže na krvnih testih, trebušna debelost, stalno imamo neko potrebo po uživanju ogljikovih hidratov, se pravi 3 ure ne jemo, pa smo lačni, imamo veliko kake, veliko kožnih izrastkov. Zelo zanimiva zadeva oziroma zelo povezana zadeva s tem je sindrom policističnih jajčnikov pri ženskah. Nekaj raziskava je pokazala, da kar 73% žensk s to prehrano ta sindrom policističnih jajčnikov izgine v zdravi, kar je zelo zanimivo. Že pri meni se zgodilo, da je neka ženska rata nosečih, ki prej so se leta matrale na tej prehrani. Potem nagnjo sputi, ki je značilen znak visok krvni tlak, otekla, gležnji in podobno. Skratka, to so vse znaki inzulinske neobčutljivosti. Ta hrana se pa se zelo pogosto uporablja tudi v zdravstvene namene, spomeni v kliničnem okolju, predvsem pri epilepsiji, že več kot 100 let nazaj se uporabljala pri epilepsiji, je bilo v bistvu edini način zdravljena epilepsije, poleg številnih postov. Tudi v sodobnem svetu se uporablja pri epilepsiji, predvsem pri tam, kjer zdravila ne delujejo, v teh primerih nekaj 50% učinkovitost ima. Potem se uporablja lahko tudi pri diabetesu. Diabetes tipa 1, edini način, kako je človek včasih preživel, je s to prehrano. Seveda potem, ko so prišla inzulin, zdravila, ljudje več ne uporabljajo te prehrane, čeprav mislim, da je bilo zelo koristno za njih in tudi moje, kot je tudi nekaj teh poslušalcev vam bo povedal, je čist drug svet. Če smo diabetes tipa 1, diabetes tipa 2, pa so na tej prehrani, s hrano se več upravljajo, škode si več ne delajo in podobno. Zelo kontradiktorno, srčno-žilne bolezni, cel kup raziskav kaže, da je zelo pozitivna pri teh stvareh, celo krvne žilne obloge lahko zmanjša, je pokazala neka japonska raziskava, skratka, spet en velik plus. Čeprav jemo veliko maščob, nasičenje maščob in holesterola, bo našemu žilju ta hrana lahko zelo koristila. Tukaj je presnovni sindrom, to sem v bistvu že prej omenil, z tega sem delal z diplomo, skratka, ali
neuravnotežen lipidi, povišen krvni sladkor, povišen krvni pritisk, trebušna debelost, to so pač znaki presnovnega sindroma in kar velik del ljudi ima to v sodobnem svetu. Pa tu so nevrološke bolezni, cel kup raziskav, pozitivnih, migrene, lahko zdravi, ne seveda vseh, na vseh, ampak zelo pogosto se lahko s to prehrano zdravijo, možganske poškodbe, pretres možganov, avtomobilske nesreče, udarci, veliko manjša škoda, veliko hitrejša regeneracija, če smo na tej prehrani, potem bolezni, ki se pojavljajo z staranjem, demenca, Alzheimerjeva bolezen, Parkinsonova bolezen, multipla skleroza, imamo raziskave, kako ta hrana lahko koristi. Sindrom policističnih jajčnikov, že prej sem omenil, preventivno pred rakom, cel kup mehanizmov, ko lahko ta prehrana pozitivno vpliva. Prvi zniža ravni hormonov, ki so povezani z rakom, inzulina, IGF-1, drugič, ketoni niso hranilo rakavim celicah, po običajno predločnih so, ampak pri večini niso, zmanjšalo raven glukoze in rakave celice nimajo za jest, druge celice imajo. Potem zmanjša se, dokazano se zmanjša metastaziranje raka in podobni učinki. Tudi zmanjša razgubo mišic, je zelo antikatabolna pri teh bolnikih ta prehrana. Si lahko prebereš še več o policističnih jajčnikih in DCG prehrani. Mi imamo en članek o tem napisan, mislim, da sem jaz pisal za revijo Zdrave novice, na naši strani imaš ta članek, drugače imaš pa tudi raziskave na to temo, ampak povem ti, nekje 83% žensk zgubi ta problem. Jaz sem imel kar nekaj primerov, ko so mi ženske ratale noseče, pa so imele prej probleme. Skratka, dal sem jih na to prehrano, niso pričakovali, da bojo noseče, in potem mi po dveh mesecih pišejo, ali je zdaj pa problem, ker sem na tej prehrani, pa sem noseča, kaj ne naredim. Seveda tudi to ni problem, kot jim potem razložim. Gremo zdaj, kaj je bistvo te prehrane. Jaz bom to probal razložiti na čim bolj enostaven način, ne bom uporabljal z nekih tehničnih pojmov, ker se je to predavanje mišljeno za začetnike in ne bom to znanstveno, seveda znanstvena razlaga je popolnoma drugačna, nekaj tudi nima znanstvene razlage, pa govorim iz mojih izkušenj, ampak bom zelo enostaven način, verjetno bom uporabil samo prikazal, da boste bolj razumeli, zakaj se gre. Skratka, bistvo je, da se naše telo nauči uporabljati maščobe z energijo. Sodoben človek tega več ne zna, telo sodobnega človeka več ne zna dobro uporabljati maščobe, zato ker smo enostavno, ker to bombardiramo z hidrati, z obroki, da to sposobnost zgubimo, pade na krvni sladkor, na sebi imamo 10 kg preveč, ki je logika, da smo lačni pa brez energije, samo zato, ker ne znamo uporabljati maščobe z energijo, predvsem one maščobe, ko imamo na sebi v svojih zalogah. Za razliko od tega, da je ne znamo uporabljati, znamo pa zelo dobro kopičiti, ker maščobe ne znamo uporabljati, ne ni nič drugega preostane telesu, kot da jo skladišči v svoje zaloge in skladišči jo v maščobo pod kožo in maščobo med organe. Pri tistih, ki gre prej med organe, prej zavolijo za temi sodobnimi boleznimi in bolj je to nevarno, skratka, vse skupaj gre zelo v negativni smeri. Kako smo si ta sistem uničili? Prej sem rekel tako, da preveč ka temu, ker nam tako prave smernice, ker nam tako svetujemo, ali pa ker smo odvisni od hrane, ali pa ker narobe jemo, lahko jemo tudi enkrat, dvakrat, pa pač v tem času narobe jemo, predvsem ogljikove hidrate in naše telo cel dan fura na ogljikovih hidratih. Kombinacija tudi dostikrat prisotna. Kako to popravimo? Kontra temu. Manjkrat moramo jesti, ravno kontra, ko nam pravijo smernice, pa pravilno moramo jesti. Drugi način je posti, tretji način je pa trening z utežmi predvsem. Kot medvedki tako je. Medvedki znajo se kopičijo maščobo, jejo veliko sadja, kjer sadjo se zelo hitro kopičijo maščobi in potem čez zimo to uporabljajo za energijo. Pri tem niso načlačni, tudi človek ni načlačen, kot bomo videli, ko to hrano, ko svojo maščobo zna dobro uporabljati. Se pravi, moramo naučiti telo uporabljati maščobe. Kaj to pomeni? Jaz zmeraj na začetku predlagam 3 obroke na dan, čeprav mi vsi začnejo, vse stranke mi začnejo težiti, a grem jaz lahko na 2 obroka že po enem ali pa 2 tednih. Pa jaz pravim, ne, imejte 3 obroke nekje 3 do 4 tedne. Zakaj? Zato, ker zaradi beljakovin. Kaj je problem beljakovin?
beljakovine naše telo rabi, nujno jih rabi. Za razliko od hidratov, jih moramo nekaj nujno dobiti s hrano, so esencialne, rabi jih za kosti, za mišice, za encime, za kožo in podobne zadeve, ampak če rabimo, pojemo več beljakovin, kot jih naši telo rabi, se del teh spremeni v glukozo, v sladkor, še posebej takrat, ko smo navajeni kurt, sladkor z energijo, ko so naši možgani navajeni kurt, sladkor z energijo in ko ne znamo kurt dober maščob, ko nam sladkor pade, bo naše telo spreminjalo te višje beljakovine v sladkor. To je velik problem. Zato je treba beljakovine omejiti na tiste nujno potrebne, še posebej v obdobju, ko se na to hrano prilagajamo. Druga stvar, drugi problem beljakovin je to, da beljakovine vplivajo na hormon inzulin. Dva najbolj pomembna pozitivna učinka te hrane sta, da se zavre apetit A in B, da se zniža hormon inzulin. In to telesu omogoči, da dostopamo do zaloge maščobe. Z beljakovinami dvigamo inzulin. Določene beljakovine dvigajo inzulin bolj kot ogljikovi hidrati, zato je tukaj problem. Zato jaz na začetku beljakovine razdelim na tri dele, da je čim manj možnosti, da se pretvorijo v sladkor in da čim manj vplivajo na inzulin. Ko enkrat znamo dober kurt maščobe, to več ni tak problem. Lahko pojemo tudi malo več beljakovin, bomo maščobe še vedno uporabljali in ne bo to kviška tvorbe glukoze. Na začetku pa je lahko zelo velik problem. Ker v obroku nimamo veliko beljakovin in ker ne jemo ogljikovih hidratov, razen lahko nekaj zelenjave, je seveda nujno pomembno, da jemo maščobe. To ni hrana, ko pečemo na kokosove maščobe na maslu in dodamo malo olivca na solato, to je hrana, ker moramo jesti maščobe. Samo če bomo jedli maščobe, bomo dobili vse vitamine, minerale in samo če bomo jedli maščobe, bo naše telo vzpostavilo mehanizme za uporabo maščob, za energijo, bo tvorilo nove mitohondrije, nove encime, nove prenosne molekule. Skratka, jesti moramo maščobe. Vendar vsaka maščoba ni v redu. Predvsem pa tisto maščobo, ko pojemo, ko jo ekstra dodajamo, ne smemo pregrevati. Mi za pripravo hrane lahko damo nekaj maščobe, ampak dajmo minimalno potrebno. Čim maščobo segrevamo, uničimo koristne snovi, ki so zraven v maščobi. Vem, slišali ste, da je kokosova maščoba stabilna, da je maslo stabilno, da na njem lahko pečemo. Ja, lahko pečemo na njih, ampak ker so maščobne kisline stabilne, ampak noč so vse vitamini, minerali, polifenoli, ki jih segrevanjem uničimo. Zato probamo za pripravo hrane uporabiti čim manj maščobe, tisto maščobo pa, ko ekstra dodajamo, damo na konc na hrano, da se malo raztopi ali pa pojemo posebej. Ni vsaka maščoba v redu, tudi tukaj veliko ljudi dela napake. Skratka, kjer so tiste maščobe, ki morajo predstavljati večino maščob na začetku, probamo da v celoti. Predvsem morajo te maščobe prenesti vitamine, minerale A, te maščobe morajo biti nasitne, določene maščobe so nasitne, določene odvigajo apetit in C, določene maščobe so netne, nezdrave, določene so zdrave. Dostkrat smo tukaj zavedeni z prehranskimi smernicami pa s prehransko industrijo, kjer so tiste najboljše maščobe. Omega 9 maščobe, vsi vemo, olivno olje, vsi vemo, avokado, lešnik in makadamije. Potem je tukaj kokosova maščoba, zelo v redu maščoba, je nasičena maščoba, vendar so posebne oblike maščobe, ko zelo dobro so dobro vere energije, ter za dobro vere energije za naš imunski sistem pa za žrvo. Pa naravne živalske maščobe so zelo dobre maščobe, predvsem rumenjak, jasno jemo celo jajce, ampak v rumenjaku je ogromno vitaminov, mineralov, z tega živo bitje zraste rumenjake, dajmo jesti, pa maslo zelo dobro maščobo, v bistvu se s tem radič hran, dojenček hran, cel kup vitaminov, minerale ponovno v maslu. Vendar, kot me zdaj sprašuje, ne mi masla dajete v kavo. Uporabite svojo lastno maščobo z energijo, ko pa enkrat skušate, pa rabite ekstra energijo, pa lahko date malo masla v kavo. Drugače pa jejte svojo maščobo, takrat, ko ni obroka, med obroka pa lahko jeste maščobo. Ena največjih napak, ki jo lahko ljudje delajo, zjutraj dajo maslo v kavo, dajo smetano kavo, pa se pa čudijo, da ne hujšajo. Ne delajte tega, če hočete hujšati. Skratka, to so tiste optimalne maščobe. Zdaj pa gremo na one maščobe, ki niso najboljše, ki ne smejo predstavljati večino, določene se pametno popolnoma izogibati. Katere so tiste maščobe? Rastlinska olja. Večina rastlinskih olj vsebuje ogromno omega 6 maščob. Omega 6 maščob so vnetne, so zelo nestabilne, zapolnjujejo naše membrane, naše celice in v telesu, če jih je preveč, povzročajo vneta stanja. Sončna svetloba, smo na soncu, spodbuja reakcijo v teh maščobnih kislinah, spodbuja se vneta stanja in imamo probleme. Kadimo, spodbujamo vneta stanja,
imamo probleme s temi maščobami. Skratka, ne teh maščob preveč pojesti, veliko jih je v oljih. Druga stvar, vpliva na možganske centre za apetite, delajo nas lačne, to je drugi problem teh maščob. Ok, če imamo radi bučno olje, dajmo malo bučnega olja na solato za okus, nikakor pa ne, da predstavlja te maščobe večino maščob na tej prehrani. Druga stvar, oreščki. Oreščki imajo kar dosto omega 6 maščob, razen lešnikov makadamije. Lešnike makadamije imajo ogromno omega 9 maščob, ima kar visok delež maščob, super izbor. Drugi oreščki imajo dosto omega 6 maščob. Kot smo že rekli, omega 6 maščobe so lahko vnetne, ampak oreščki imajo protivnetne komponente, se to neutralizira, oziroma oreščki so zdravi, niso škodljivi, lahko jih imamo, predvsem na dolgi rok problem teh omega 6 maščob v oreščkih je vpliv na možganske centre za apetit. Arašidi, indijske oreščke, če imamo to radi, bomo zelo hitro pojedli preveč, ali bomo pa se ustavili, pa bomo potem lačni. Velik problem, predvsem v začetnih fazah, ko hočemo resetirati apetit in se hočemo znebiti odvisnosti od hrane, po mojem, te oreščke pri večini ljudi damo ven. To so moje izkušnje. Tretja skupina maščob, ki se jih splača na začetku izogibati, pa tudi na dolgi rok ne preveč pretiravati in veliko ljudi tega veliko poje na tej prehrani, svinjske maščobe, ocvirki, slanina in podobno. Ogromno omega 6, vnetne omega 6, pogosto celo prežgane ocvirki in nikakor niso to zdrave maščobe. Niso tako škodljive, ko nam govorijo, sem pa kje lahko to jemo, ampak ne, prosim s tem pretiravati, sem pa kje na začetku bolj čim manj. Kaj so glavne napake, ki ljudje delajo na tej prehrani? Ja, fat bombs je no go, če hočeš ti kuhati, tako je pravilno, Tina. Kaj so glavne napake, ki ljudje delajo pri tej prehrani? Preveč beljakovin, to ni beljakovinska dieta, na beljakovinski dieti meso, ribe, zelenjava, definitivno bomo hujšali, ampak bomo lačni, živčni, nervozni, naše telo bo želelo sladko, možgani bo želelo sladko, slej ko prej nas bo odnesel in se bomo najedli. Poleg tega ne bomo hujšali optimalno, bomo mogli znižati kalorije, da bomo hujšali. Prva stvar. Druga stvar, premal maščob. Ne se bojte maščob, na tej hrani moramo jesti maščobe obvezno. Samo če bomo jedli maščobe, bo telo vzpostavilo mehanizme za kurjenje maščob in bomo učinkovito hujšali. Ali lahko jemo maščob, kakor hočemo? V osnovi na dolgi rok ja, vendar pri ljudeh, ki imajo uničeno ravnoteže za uravnavanje apetita, bi jaz rekel na začetku, je treba omejiti maščobe, kasneje pa lahko ravnamo se po občutku, še posebej, če ne jemo preveč beljakovin, pa če izbiramo te prave maščobe. Tretja napaka, ne prave maščobe. Jemo maščobe, ki sem jih prej naštel, to so zdrave maščobe, druge naj bojo le pika na i, na začetku bojo še čim manj. Četrta napaka, zelo velika napaka, večina žensk, ko prije k meni, ko ima težave pri tej hrani, da nas skuša, tako kot želi, mlečni proizvodi. Kavo, smetani, smetana, sir, ne boste hujšali, večina žensk to ne bo hujšala. Moja starša lahko je na kilo smetane, pa bo hujšala, ampak večini žensk to ne bo uspel. Zakaj? Mlečne beljakovine so imajo tako sestavo aminokislinsko, da dvigajo hormon inzulin bolj kot ugljikovi hidrati. In če bomo dvigali hidrate na vsake 3-4 ure, žal ne bomo hujšali. Jaz mojim strankam priporočam, da na začetku mlečne proizvode minimizirajo, mogoče na en obrok na dan, pa še tistega občasno moram vendati, pa lahko dvignem, ko je pa bojo začeli hujšati. Izjema je maslo, zakaj? Maslo nima maščob, nima mlečnih beljakovin in ne dviga inzulina in ga imamo lahko kot vir maščobe ob vsakem obroku, ne pa v kavi, če hočemo hujšan izven tega. Prav tako, ko me zdaj sprašuje MCT, nimaš kaj dodajati MCT v kavo, če hočeš maščobo na sebe izgubiti. Je normalno zdravo hrano, ki ti prinese vitamine, minerale, kuri svojo maščobo, ko pa boš enkrat to pokurila, ko boš vzdrževala, ko boš dobila ekstra energijo in dodala ekstra maščobo, pa dodaš lahko MCT maščobo kot nek ekstra vir energije. Sprašuje me ena za zaseko, svinjska mast, kot sem rekel, omejeno, kakšen obrok ni problem, ne pa s tem pretiravati, pa naj ne bo glavni vir maščobe to. Egg fast, super zadeva. Zakaj je dober? Zato, ko te nasiti, da energijo, ti da vsa hranila, ki rabiš, najhitreje se naučiš kurt maščobe. Jaz sem v bistvu na egg fastu skos, jaz jem jajca, 90% mojih obroki so jajca, pa ne zato, ko bi hotel biti na egg fastu, ampak se na tem najbolj potrudim, najbolj mi paše, in tako dalje. Gremo naprej. Naslednji problem. Število obrokov. 3 obroki na dan, kot sem rekel, prve 4 tedne, potem pa se lahko ravnamo po občutku, po mojem, po apetitu, ko se to vse skupaj presetira, po mojih izkušnjah, vsi ljudje jedo po 2 obroka na dan. Redko kdo
je več, kakšen športnik mora jesti več, kakšen, ko je zelo suh, mora jesti več, kakšna ženska, ko nima hormonov dovolj, mora jesti več, da se to vse skupaj malo resetira, drugače pa 2 do 1 obroka na dan. Na začetku se splača imeti nekje 4 tedne, 3 obroke, raje kot da zmanjšamo število obrokov, bolj, da zmanjšamo količino obrokov. Zakaj 4 obroke? Zato, da razdelimo te beljakovine, kot sem že omenil. Če vse delamo pravilno 2 do 3 tedne, pa se naše telo nauči uporabljati maščobe za energijo. Kaj to pomeni? Mišice srce uporabljajo pretežne maščobe, naši možgani pa začnejo uporabljati ketone. Kaj se zgodi? Možgani vidijo, da imamo na sebi dovolj maščobe in mi smo siti. A. B. Imamo več energije. Po mojih izkušnjah, več ima človek maščobe na sebi, bolj bo sit, pa več bomo energije, ker se telo hoče tega znebiti. Prvič v življenju vidi, da imamo na sebi preveč in da je to uvira. Tako ni v naravi in tega se hoče znebiti. Skratka, smo siti in imamo več energije. Ampak kar je bolj pomembno, je to, da se nam začne okus spreminjati. Kaj ti možgani več ne privlači glukoza, viri glukoze, kruh, krompir, sadje, sok, veliko mesa, ne, privlači jih maščoba. In to maščobo dobijo na sebi, smo bolj siti in okus se nam začne spreminjati, veliko bolj nam paše maščoba za energijo. Včasih kot fitneser, jaz nisem mogel videti maščobe, kako da bi maslen kos mesa sem mogel odrezati stran, masla nisem mogel videti, vse sem mogel dati stran, zdaj mi maščoba lahko jem na žlico, prej nisem mogel bi bruhnil, če bi to videl, prej sem obseden kruhom, zdaj mi je vse en za kruh, čisto vse mi za kruh, pa ga lahko jem se s tem napremenem, pa mi je čisto vse en za kruh. Skratka, to je zelo pomemben dejavnik dolgoročnega uspeha, ker se nam okus spremeni. Drugič, da smo siti in da imamo več energije. Še ena, še bolj pomembna zadeva za dolgoročni uspeh pa je, v glavi, v spominu imamo, da nam naša hrana nekaj dobrega prinaša, da nas potolaži, da nas pomiri. Vsak ima neki, razlogi so v otroštvu, v neki stresni situaciji, pa zmeri neki človek tega ima. In to se da na tej hrani znebiti. Traja malo dlje kot 2-3 tedne, ampak se da znebiti. Kaj se dogaja? Na drugih dietah smo lačni, ta signal iz možganov pride in mi se zažremo, ne zdržimo več. Na tej dieti smo lačni in ta signal je šibek. Zdaj smo siti in ta signal je lahko skozi šibek, če na začetku zdržimo. Ampak A. Na začetku ne smemo delati prekrške in B. Starše ne posluša, ko je na avionu na srečo. Ne smemo iskati nadomestko sodobne prehrane v tej prehrani. Skratka, ne smemo iskati keto pic, keto tort, keto kruha na začetku, ker nam bo samo to ohranjalo v spominu. Na začetku ne smemo komplicirati s hrano, na začetku moramo jesti osnovna živila, čim manj komplicirati, čim manj dodajati hrani, da nam to gre iz glave. Po nekaj časa pa bomo lahko jedli keto torto ali pa navadno torto ali pa keto kruh ali pa navadni kruh, pa nam to ne bo več toliko pomenil. Po mojih izkušnjah bomo bolj uživali v pripravi te hrane, kot da bomo nekaj jedli. Če bomo pa začeli že na začetku to delati, pa verjamte, da boste slejko prej vas bo odnesli in boste sama matra se. Skratka, prvi mesec, dva zelo strogo, potem pa boste videli, ni več potrebe po temu, ampak ko moci kdaj kaj naredite, keto torto, keto pico, keto kruh, ki so po okusu itak boljši kot navadne keto pice, keto torte, keto kruhi, ampak ne na začetku to delati. To pa ne pomeni, da ne delati za druge, kajti za tiste, ki niso na keto, ki niso na tej prehrani, bo to zelo koristilo, ker bomo znižali nivo krvnega sladkorja, manj bo vplival na krvni sladkor, bojo bolj siti, bolj zdravi, spravo za vaše sorodnike, vi kar prosto to delite, kupujte sukrin, delite te zadeve, ne pa više jesti na začetku tega, na dolgi rok pa lahko delate. Primer jedilnika, mene sprašuje, 3 obroki, beljakovinski del, jajca, meso, riba, sir, podobno, maščobni del, naštel se, kjer so maščobne primerne, kombiniramo, razmerje so malo odvisno od posameznika, malo si to na naši strani preberte, tisti, ko ne znate, me lahko kontaktirate, vsak šlok je malo drugačen, jaz to ljudem prilagodim in potem tudi glede na učinek malo prilagajam. Na začetku je to zelo pomembno za rezultat, ogromno ljudi se je sami klotili tega, pa ni uspel, potem pa so prišli k meni, pa so uspel, ker znam ljudi voditi, ker imam že toliko izkušen glede tega, lahko pa probate sami, seveda, na naši strani imate tudi primer jedilnikov, te jedilnike niso tako čudežni, kot si mislite, bolj so pomembne te usmeritve, pa pravilen pristop na začetku. Pol pa na dolgi rok se ravnamo komod po apetitu in
sam da vidim tole reklamo, da vidim, če so tole. Se tako motro namo, po petitu, naša petit se resetira, več bomo pojedali, da časa bomo siti, se pravi čisto drugačko v sodobnem svetu, ko pojemo, pa smo drugega vse lačni, tle hrana, apetit deluje, ko je potrebno, zato ko naše telo zna uporabljati naše maščobe, telesne maščobe za energijo. Pijačo. Veliko, seveda, tudi ta pijačo treba malo paziti, vode, radenske, kakšna stisnjena limona v vodo, zelo v redu, malo znižna želja po sladkem na začetku. Splača se pa na začetku izogibati zero pijačam, sam želja po sladkem nam te zero pijače ohranjajo, poleg tega določena sladila vplivajo na raven inzulina in na apetit, tako da jaz tega na začetku bi se izogibal, ali pa saj zmanjševal količino, da se tega pač znebimo. Kava, jaz na začetku svetujem črno kave, razen pri unih, ki nimajo probleme s telesno težo, lahko dajo maslo, dajo lahko smetano noter, drugače pa črna kava, da se ta sistem resetira, potem pa komu dodamo maslo pa smetano tudi v kavo, če rabimo dodatne kalorije. Vadba. Veliko sprašuje, ljudi me sprašuje za vadbo, na faksu sem učil že večkrat, sem to rekel, če hočeš skušati, moraš začeti vadati pa manj jesti, pa vemo, da to nadaljuje, to so tudi oni priznajo pol v drugi uri, ko rečejo, da večina diet nadaljuje, jasno. Na dan ljudje furajo na glukozi, rabijo pa tok glukoze, tok pa tok cukra, se grejo dieto, pojejo en kos kruha na mest, dva kosa kruha in so lačni. Dodajo vadbo, potreba po cukru je še večja in so še bolj lačni in to noben zdrži, dokler je biga zluzer zaprt v hiši, bo zdržal, dokler imamo trenere, pa smo na vrvici, bomo zdržali, pa še takrat bomo malo skrivaj verjetno jedel. Skratka, to vemo, da ne deluje. Tudi ta zmednost kaosa živila prehrani, vemo, da pri večini ljudi ne deluje, zato ker se enostavno dela lačno, ker se ne učimo uporabljati maščobe za energijo. Se pravi, vadba je zelo v redu iz stališča zdrave pa počutja, ne me narobe razumeti, sem zelo za vadbo, ampak ne na silo neki vadati za to, da boste hujšali, začeti vse istočasno, ker boste samo lačni bolj in bo še težje to prilagoditev pa zdržali. Če pa ste pripravljeni zdržati, pa lahko z vadbo vi uvedete in se hitreje prilagodite definitivno, ampak ne potem golfati, zdržite to. Kaj pa se tiče izbora vadbe za hujšanje, pozabite na aerobno aktivnost, veliko boljše vadba z obremenitvijo, z utežmi, ki krepi mišično maso, predvsem pa veča senzitivnost na hormon inzulin. Naše telo bo rabilo veliko manj inzulina in veliko lažje bomo dostopali do maščobe in težje bomo kopičili telesno maščobo. Pa nas vidim po fitnesih ženske, v glavnem na aerobnih aktivnostih, grem v Budimpešto, največji gym na svetu, na ženske na aerobnih aktivnosti ni, oziroma so v neko nimajo pojma, večina ženske v fitnessu dela z obremenitvijo in vse imajo super postave. Zato, ker to najbolj deluje. Aerobna aktivnost ne deluje v smislu hujšanja, v smislu zdravja je to druga stvar. Za hujšanje pa ni to optimalna vadba, raziskave kaže, da je veliko boljša vadba z obremenitvijo. Ne v smislu kurjenja maščobe znotraj vadbe, ampak potem po vadbi med počitkom pa usmerjena hranil, zato je ta aktivnost veliko večja, ampak nikakor ni treba vaditi, 90% moje stranke ne vadijo in vsi hujšajo, s tem še enkrat podarjam, nisem proti vadbi, vadba je zelo dobra, se pravi zmerna vadba, nepretirana vadba za zdravje, pa počutje super zadeva, pa tudi za zdrževanje telesne teže. Gremo na tele koristi in na hitro pregledamo še tele koristi in slabosti, mislim koristi te prehrane. Skratka, ne koristi na zdravstveni koristi, pa samo za hujšanje, ampak na splošno koristi. Skratka, rekel sem, 2-3 tedne in apetit močno pade. Naš apetit se resetira, možgani vidijo, da imamo na sebi dovolj zaloge, maščobe, smo siti, več imamo maščobe, bolj smo siti po mojih izkušnjah, tudi več pojemo, dalj časa bomo siti. Deluje tako, kot je treba, tako, kot je v naravi. Če se nažremo, 2 dni najemo, če se na normalni hrani nažremo, smo drugi dan vsem lačni. Skratka, to se resetira. V osnovi vsi poročajo o manjšem apetitu, raziskava so dali skupino ljudi na to prehrano, so rekli, jejte, kakor hočete, samo ta živila jejte, so dali drugo skupino zmernice zdrave prehrane, 500 kalorij manj jejte, bomo videli, ko boste skušali, po 12 tednih so naredili analizo, skupina na keto prehrani izgubila veliko več.
Ko so delali analizo, koliko pojejo, je skupina nekje to hrane, kljub temu, da je lahko pojedla, kakor je hotela, pojedla veliko manj, ona na smernicah zdrave prehrane pa je pojedla seveda več in se pa je bila lažja pri tem in se je zelo matrala. Skratka, lažje sprejemamo nižji energijski vnos. Tudi v naši raziskavi, v kateri sem jaz sodeloval, so ljudje na koncu pojedli veliko manj. To sem že povedal, pa bom tukaj še enkrat povedal, ko je ogromno novih ljudi. V raziskavi v Izoli, jaz sem bil glavni dietetik, jaz sem bil pobudnik te raziskave, smo dali ljudi na to prehrano. Na začetku smo dali vprašalnik, povejte, kaj jeste, in smo zračunali toliko beljakovin, toliko maščob, toliko ogljikovih hidratov. Na koncu, po 12 tednih raziskave, smo jih vprašali, kaj jeste, in smo zračunali toliko beljakovin, toliko ogljikovih hidratov, toliko maščob. Kaj se je zgodilo? Še to naj povem, 4 tedne so se mogli striktno držati mojega jedilnika, so jedli 3 obroke na dan, točno to pa to. Potem pa sem rekel, ko jejte, kakor hočete, samo teh pravil se držite. Skratka, kako v njih raziskavi. Kaj se je zgodilo? Beljakovin so jedli približno isto, hidratov so seveda jedli veliko manj. Kaj pa maščob? Maščob so jedli manj, ne morete verjeti. Maščob so jedli manj kot kar prej. Zakaj? Možgani so videli, da imajo na sebi dovolj, so bili siti, ni bilo treba dodajati. A drugič, v naši hrani, sodobni prehrani, je toliko maščob, da se tega sploh ne zavedamo. V kruhu, v jogurtih, v kolačih, povsod so maščobe in to une najslabše maščobe. Omega-6 in to omega-6 predelane maščobe, ki so najslabše. Skratka, ta hrana je super za uravnavanje apetita in to je glavni dejavnik za uspeh te prehrane. Ali obstaja kak jedilnik za vegetarijance? Jaz sem vegetarijanec, meso zelo redko jem, jem jajca, pa ribo, pa zelenjavo, ponovadi sem jajca, pa zelenjavo, pa maščoba in to je ta prehrana. Skratka, lažje se sprejema, nižji energijski vnos, pa spontano se niža energijski vnos. Ni lakote, rabimo manj obrokov. Druga pomembna lastnost te prehrane. Želja po sladki hrani in predelani hrani izgine in po mojem je to še najbolj pomembna lastnost. Naši možgani iščejo maščobe namesto ogljikovih hidratov, se pravi, viri glukoze vas ne zanimajo več, kruh, krompir, sadje, sok, meso nas ne zanimajo toliko več, zanima nas maščoba, maščobo imamo na sebi, smo bolj siti, maščobo v hrani raje jemo. To je prva stvar. Drugič, izgubimo tisto željo po kompliciranju s hrano, po sodobni prehrani, tisti drugi dejavnik, ki sem ga že omenil, to traja malo dlje kot 3 tedne, od meseca do dva, odvisno od posameznika. Post znotraj te prehrane doda še dodatno piko na i, še hitreje to dosežemo. In to je prvi dejavnik dolgoročnega uspeha take prehrane, tako glede kužine, kot glede vsega. Skratka, več je posameznih razlogov, da sem jaz na tej prehrani že 10 let, pa da ljudje ostajajo na tej prehrani. Sprav, posameznih razlogov pomeni, da je en razlog že sam po sebi dovolj, da sem na taki prehrani, ampak je več takih. Prva stvar, ki je najbolj pomembna, je ta, da se s hrano ne obremenjujem več. Včasih sem bil fitneser, verjetno veste, kaj to pomeni, 5 do 6 obrokov na dan, stalno sem nekaj računal, kaj bom jedel, stalno sem pripravljal hrano, stalno sem kupoval hrano, stalno sem jedel, pa še potem, ko sem pojedel, sem razmišljal, kaj ne smem jesti. Skratka, sem bil odvisen od hrane. Zdaj pa za hrano čisto vsem. Jem, ko je prilika, enkrat do dvakrat na dan, daj tudi ne, in to je to. S hrano se več ne obremenjujem. Itak mi samo to paše, jaz lahko jem vse, pa redko kdaj kaj pojedo, ker mi do tega več ni. Moj želodec je tudi skršen, tudi če bi hotel kaj pojesti, tega ne morem pojesti. Skratka, 1 do 3 obroke na dan, daj tudi ne, ne zgubljam časa, ne zgubljam denarja, ne obremenjujem se več s hrano, pa raziskave kažejo, da je to tudi zdravo telo, glavno kontra, ko nas to učijo. Druga stvar. Zboljša sodelovanje možganov, ni nihanje krvnega sladkorja, ni nihanje energije, možgani delujejo na višjem nivoju, skoro smo zbrani na višjem nivoju. Cel kup raziskav, kako ta hrana varuje možgane, na kratki in na dolgi rok, se pravi na kratki rok v kakšnih nesrečah, udarcih, manj oksidativnega stresa, manj vnetnih stanj, tudi na dolgi rok pred demenco, Alzheimerjevo boleznjo, Parkinsonovo, cel kup pozitivnih vplivov, celo spodbuja nevrogenezo, in tvorbo novih možganskih povezav. Skratka, to prehrana za naše možgane, boljše hrane ne morete imeti. Če spremljate ameriške moderne bizneserje, znanstvenike, boste videli, vsi so na tej hrani, vsaj določeno obdobje, ko imajo najbolj intenzivno pa najbolj pomembno delo. V vsakem primeru, pa tudi če niso skozi na tej hrani, so vsi znižali ogljikove hidrate, vsaj v večini leta v svoji prehrani, tako kot človek včasih jedel.
Potem se pa tukaj še zdravstveni razlogi zmanjšajo, obseg trebušne maščobe. Trebušča, visceralna maščoba je tista maščoba, ki je najbolj nevarna za telo, sprošča vnetne dejavnike, vnetne faktorje, povzroča kronična vnetna stanja, povezava z vsemi sodobnimi boleznimi in ta prehrana, prva stvar, ko je kot vidimo delovali upadali, bojo tri gliceride v krvi, to so maščobe v krvi in odmastila se bo jetra pa maščoba okoli organov. Zakaj? Zato, ker začnemo učinkovito uporabljati maščobe. Naš nasvet je ponovadi bil to, če imaš zamašena jetra, če imaš tri gliceride v krvi, daj maščobe ven, jej ugljikohidrate. S tem ljudi ubijamo. Ker bo še bolj imel zamaščene tri gliceride, jetra še več, bo imel tri gliceride, razen če se bo matra pa zelo mali jedra, se pravi nizek kronični nos, kar pa vemo, da na dolgi rok se ne zdrži. Skratka, jejte to hrano, učinkovito bojo uporabljali maščobe, tri gliceridi bojo v krvi padali, večinoma padali zelo pod normalno vrednostjo za sodobnega človeka, to so te krvni testi, pač so narejeni za sodobnega, te meje so narejeni za sodobnega človeka, ne za takega človeka, ki bi mogel biti, pa jetra se bojo odmastila. To. B. Izboljšajo se krvni parametri, zelo zanimivo, prva stvar, trigliceridi padajo, HDL holesterol se ponovno dvigne, LDL holesterol se lahko tudi dvigne, ampak se oblika tega LDL holesterola močno spremeni, ta LDL postane zdrav holesterol, pomeni dober transport maščob iz jetre do tkiv, zato ker zelo učinkovito uporablja maščobe z energijo, dobro delovanje imunskega sistema in dobro delovanje naših možganov. Skratka, vse raziskave kažejo super zadeva, tudi če vam LDL malo v tej prehrani poraste, ne se ustrašati, ta LDL je tisti zdravi, LDL cel kup raziskav to kaže, tudi naša raziskava je to pokazala, trigliceride padejo, HDL se zdvigne, ta LDL je tisti zdravi LDL in manj bomo imeli telesne maščobe, bolj bomo športni aktivni, višji bomo imeli ta zdravi LDL, tako da ne se tega bati. Rec se v tem dobro prezanimajo, tudi če vam bo zdravnik rekel, vaš LDL je porast, pa ste malo, prej se malo pozanimate, zakaj se gre, pa boste videli, veliko zdravnikov tega sploh ne ve in o tem niso obveščeni. Jasno, krvni sladkor se normalizira, umaknemo glavni vir krvnega sladkorja, našo hrano, zato pri uniku krvni sladkor povišan pade na normalno vrednost, ne bo pa padel pod normalno vrednost. Zakaj ne? Prvič zato, ker bo naše telo učinkovito uporabljalo maščobe in bo veliko manj sladkorja rabilo za energijo, samo določene celice pa organe bo rabil krvni sladkor, recimo rdeče krvničke pa malo možgani, ampak ta krvni sladkor bo vse telo lahko naredil sam in iz česa jih naredi pretežno iz maščob na tej prehrani. Maščobe so tri gliceridi, zgrajeni so treh maščobnih kislin in glicerola, maščobne kisline učinkovito uporabljamo za energijo, ostaje glicerol in z tega bo telo dojdelo sladkor in ravno toliko sladkorja, koliko ga rabi. Se kratka, ne bo krvni sladkor visok. Zanimivo pa tudi to, zanimivo predvsem za diabetike, recimo, tudi če krvni sladkor pade na zelo nizke vrednosti, bomo normalno funkcionirali. Sodoben človek bi padel v komo, bi lahko umrl, pri tej hrani bomo normalno funkcionirali, ker naše možgani toliko učinkovito ketona uporablja. To kaže tudi, sicer raziskava ni bila ta javno objavljena, zato ker je to pač ni etično in se ne sme objavljati, ampak nek tip, najbolj znan raziskovalec stradanja, Kahil, je dal ljudi na post, takrat se najbolj ketoni vzdignejo v telesu, ne prostane druga, kot da uporabljajo maščobe za energijo. Po šestih tednih so te ketoni močno porasli, ljudje niso bili več lačni, veliko energije so imeli in jim potem inzuliniral inzulin, se pravi hormon, ki je znižil krvni sladkor na minimalno vrednost in te možgani so, te ljudje so normalno naprej funkcionirali. Skratka, niso več odvisni od sladkorja z energijo, možgani so uporabljali ketone in te ljudje so normalno funkcionirali. Ketoni so veliko boljši vir energije za možgane, kot je sladkor, to kaže tudi raziskave in če bomo nekomu, ko ima visok krvni sladkor, inicirali ketone v kri, bojo možgani nekaj uporabljali krvni sladkor in bo uporabljali ketone z energijo. Ponovat pazne je tudi krvni tlak, pri uniku ima krvni tlak povišan, doskrat je krvni tlak povišan zaradi tega, ker imamo pretirano telesno težo in zaradi tega, ko zadržujemo preveliko vode v krvi. Mislim, da imamo veliko vode v krvi, jasno, sodobna prehrana zadržuje natrij v telesu, zadržuje glikohidrati, zadržuje vodo v telesu, ta prehrana ne zadržujemo natrija, soli v telesu, zadržujemo vode in krvni tlak se ponovadi normalizira, jasno, pade tudi telesna teža in krvni tlak se tudi zaradi tega normalizira. Ki merijo zdravje LDL, ne moreš tega meriti pri nas, merijo lahko velikost delcev, Ameriki to dela, pri nas pa lahko to sklepaš na osnovi krvnega rezultata, tako da primerjaš tri gliceride, pa HDL, če to razmerjate pravo,
Pomeni, da je LDL je skoraj sigurno, da je LDL zdrav, skratka, če imaš trigliceride nizke, kar na te hrani boš sigurno imel pod ena, ponovat mora D 0,6, 0,7, pa HDL visok, kar na te hrani boš sigurno imel, pomeni, da je ta LDL verjetno zdrav, ne glede na to, ali je visok ali nizek, bo v glavnem to zdravi tisti veliki delci in ne bo majhnih heterogenih delcev. Naj pa vem, da ta LDL sploh ne merijo, ta LDL računajo iz trigliceridov in drugih merjen in Ko to preračunajo, ta številka sploh ni ta prava, ko vam na testu dajo, če imaš ti trigliceride nizke, bo en milimol napake že samo zaradi tega računanja. Skratka, to je vse skupaj dosti brez veze, lahko vam služi samo neko informacijo, ampak ne so strašni, če boste imeli LDL povišen, če bodo trigliceridi pa glukoza normalna. Ta prehrana tudi zdravi vnetna stanja, predvsem kot ta kronična vnetna stanja. Recimo ogromno športnikov, ljudi, ki so imeli bolečine v sklepih, kjerkoli so te bolečine zginile, ki je zelo protivnetna in res super za protivnetna stanja, recimo tudi manj muskelne fibre imaš po vadbi, hitreje se regeneriraš, cel kup pozitivnih stvari. Stranski učinek je spraven pa izguba telesne maščobe oziroma uporivni, ki nimajo telesne maščobe, povišanje, telesne teže povišanje, dolgoročno očekovito nadzor na telesno teže. Sol. En me zdaj vprašal za sol. Zelo pomembno je na tej hrani, predvsem na začetku, da hrano malo bolj solimo. Sodobna prehrana zadržuje sol v telesu, ta prehrana ne zadržuje soli v telesu. Kar enkrat, ko pridemo na to prehrano, bomo tisto sol polulali ven in lahko polulamo več kot telo, več, da bo telesu pač premalo soli, pride do neuroteže, elektrolitov, pojavijo se problemi, recimo rečemo temu keto gripa, kakšen glavobol, malo čudni smo v glavo, kakšen krč smo v mečih, malo smo lahko zaprti. To je vse pomankanje soli. Skratka, na tej hrani moramo nujno več soliti, predvsem na začetku moramo več soliti. Jaz pravim nekje 30% več solimo, ko smo prej solili, pa tudi malo več pimo. Če se kakšne te težave pojavijo, lahko še malo več soli dodamo. Ampak v osnovi je to prvi teden dni, potem pa tega več ni in ne sme biti, če je, imamo nekaj narobe, delamo. Vprašanje, ki je že bilo, otroki, nosečnice, doječe mame. Kot osnova je ta hrana super za nosečnične, za doječe mame in za otroke. Boljše hrane v smislu hranilnih vrednosti ne moreš dobiti. Znotraj tega dobiš vse. Od vitaminov, mineralov, veliko več kot drugih hrani, spravo maščobe, kombinacije maščobe, zelenjave, super vir vitaminov, mineralov, do dovolj beljakovin. Edini problem te prehrane pri teh ljudeh je lahko to, da hitro lahko jemo premal, še posebej, če izbiramo nekvalitetna živila. Ta hrana je toliko nasitna, da pri unih, ki hočejo pač uravnavati resno težo, hitro prejejo premal in ne dobijo tistih hranil, ko vse je potrebno v telo. Zato se treba tega zavedati, dodajati ekstra, jaz dovolj veliko in jaz kvalitetno hrano in to bomo preprečili. Kaj pa se tiče otrok, nikakor ne rabimo otroka siliti v to hrano, kot da je to edina prehrana, razen če seveda bolan, recimo epilepsija se da s to hrano zelo omejiti. Mi se rodimo sposobnost kuriti maščobe in hidrate, vendar z leti to sposobnost kurjenja maščob zgubimo, zato ker enostavno bombardiramo s temi hidrati, pojavljeno, da je to v hranjo. Se pravi, če damo hrano otroku kot osnovo, to prehrano, da dobi vse, kar rabi, božga kot romanjaku, pa v ribah, pa v maslu nine, pa zelenjavi, če damo otroku to, pa ne pretiramo z ugljikohidrati, bo hranil to sposobnost in bo zdrav in ne bo imel nikoli v življenju več problemov, saj ponovate tako. Ne. Če bo že na začetku ga bombardiral s hidrati, bo te probleme imel, kako se v sodobnem svetu dogaja. In če bo jedel to hrano kot osnovo, tudi pol ne bo jedel te hidratne hrane, to, ker mu ne bo več pasala, bo dubo, kar rabi. Prebavne težave je bilo vprašanje. Na začetku se pojavijo, ampak prebavne težave se ponovadi pojavijo zato, ker solimo premalo, ker ne poslušamo tega nasveta, si ne preverimo dovolj, pa ne kontaktiramo groma, a b, ker pijemo premalo vode. Sol potegne blato v vodo, z vodo v blato in ga zmehča in gremo vse skupaj ven. Drugi problem je lahko preveč beljakovin, preveč mlečnih proizvodov, pa premalo maščob. To so problemi, ki se ponovadi pojavljamo. Ali dodati trpotec, ali dodati magnezij, ali dodati kaj drugega. Lahko, če je res problem, samo prvo moramo te probleme odstraniti. Zakaj? S tem bomo samo umetno držili žrevo, spodbujali, da dela in spravljali hrano ven, ta blato ven.
In s tem ne bomo nič dosegali. Namesto da bomo pustili telesu, da se mišice črevesne ukrepijo, bomo samo še bolj zavajali telo in bo še kasneje se naučil to hrano ven spraviti. Skratka, ja, v skrajnem primeru, drugače pa ne. Prvo je, dovolj tekočine, dovolj soli. Moramo pa ločiti neki. Če jemo veliko slabe hrane, se pravi sranja, bomo tudi več srali, po domače povedano. Če bomo jedli zdravo hrano in manj jedli, ko porabimo, bomo jasno manj hodili na WC. Človek ni trikrat na dan hodil na WC, kot sodobni človek hodi. Človek je hodil na 2-3 dni na WC in s tem nič narobe. Problem je, da če smo zaprti, da čutimo nekaj vse, potem moramo rešiti situacijo. Če pa nismo, pa to ni noben problem. Kar se tiče vlaknin iz zelenjave, več kot dovolj dobimo in tudi raziskave kažejo, da ni nujno, da je to krabimo, ko nam govorijo, ampak neki vlaknin siguren, zelenjavo siguren, drugač pa ne. Kako je z elektroliti? Če zbiraš kvalitetno hrano, polnovredna živila, verjetno pa soliš dovolj, elektrolitov več ne rabeš. Razen, če si nek vrhunski športnik, potem dodaš, pa če je zelo malo, drugač elektrolitov nujno ne rabeš. Koliko maščobe je telo sposobno dobiti iz vlastnih maščobnih virov? Kolikor hočeš, ljudje ne jejo po en let, pa so tudi imaš raziskavo, ko je človek en let ni jedel, pa je dobil vso maščobo svojih vlastnih virov. Ampak jaz na začetku tega ne svetujem, na začetku je treba prilagoditi maščobo, beljakovine, da te razmerje, da se dobro nauči kot maščobo in potem veliko lažje potem in pač dodajamo maščobo. Koliko je odvisno od posameznika, ampak vsekakor jejte maščobo na začetku, sodobno človek se bo zelo težko uprl temu, da ne bo jedel nič. Gremo še to. No, mogoče še to povemo. Sprašujem me doskrat bio, eko, free range, prosta reja, ne. Lej, da spremenimo način prehranjevanja, da gremo iz normalne, sodobne prehranjevanja, to prehranjevanje je 90%. Nekaj procentov pa sigurno lahko naredimo s tem, da zbiramo prvič živila, ki so lokalno predelana, ki so čim manj skladiščena, čim manj transportirana, živila, ki so prostere, ki se nahranijo s koruzo, živali, ta hrana je sigurno boljša, je neka velika pika na i, predvsem ne podpiramo mučenja živali, lahko tudi s takim zborom živil, ampak to je neka pika na i, ni to najbolj pomemben pogoj je, da spremenimo prehrano. Skratka, če dobimo navadno jajce v trgovini, se ne smemo obremenjevati, ga lahko pojemo, sigurno je pa boljše, da kupimo jajce proste reje od enega kmeta, ko vemo, da bo tista kura sem pa kakšnega črva pojedla, pa se tudi migala, ne samo za nas, ne bo samo za nas boljše, tudi za kuro je verjetno boljše. Post. To je tudi zanimiva stvar. Prej sem že rekel, spravo, pridete na to prehrano, mogoče začeti tudi vaditi, predvsem z obremenitvijo, pa tudi postenje. Postenje je zelo v redu zadeva, že samo po sebi postenje v redu zadeva, na tej hrani je tudi v redu zadeva. Ampak ta hrana že sama po sebi daje določene večji del pozitivnih efektov posta. Spravo, tiska raziskave kažejo, kakšne pozitivne stvari, se pravi, vpliv posta na obnovo naših celic, na obnovo črevesja, senzitivnosti na inzulino ravne krvnih vrednosti, že ta hrana sama po sebi dela. So pa določene prednosti oziroma določene pika ne, če seveda nekaj zajeda popolnoma odrečemo prehrani tej. Ampak pri tej prehrani to že prije do tega spontano, ker ne napaše več to kje, ljudje jejo enkrat do dvakrat na dan po nekaj časa in tudi spontano imamo te kratkoročne poste, ampak tudi dolgi post pri tej hrani je najmanjši problem. Pri drugi hrani gremo na post, drugi dan se nam meša, smo popolnoma lačni, ne zdržimo, ta tretji dan je že boljši, četrti dan je pa boljše. Zakaj? Ker se začnemo uporabljati naše telo maščobo, ki to ni se dvigne in se super počutimo. Na tej hrani pa že takoj se tako počutimo in nam je že takoj brez problema delamo post in se dobro počutimo, tako da vsekakor post se pa kje zelo v redu. Edin, rekel bi, paste tiste ženske, ki ste obsedene z uravnavanjem telesne teže oziroma z nivojem maščobe pretirano vate. Sprav, imate nizko raven telesne maščobe, pretirano vate in se zelo hitro branite hrane, ne delati postov pretiranih, ker vaše telo je narejeno za to, da imate malo maščobe na sebi in če boste pretiravali z nizkim vnosom kalorij, predvsem na dolgi rok pa pretiranimi posti, pa imate na sebi premalo maščobe, se zna zgodi, da bojo vaši hormoni padali in s tem imate nič dosegle, samo matrali se boste.
16-8 vsak dan, jaz mislim, da je v redu vsak dan, ampak če imate nizko raven telesne maščobe, mogoče kakšen dan to ne, če imate pa dovolj telesne maščobe na sebi, pa ja. Tukaj me je zdaj en vprašal za kapsulo omega 3, pa bom preskočil na dodatke, katerih zaenkrat še nisem govoril. Gleda na televiziji, Natalija Verboten je danes prišla v Big Ass Loser, mislim, da bo en naš recept delala, tako da bom potem to ogledal, seveda. Se pravi, kaj se že dodatki. Omega 3, sodobna prehrana je tako siromašena omega 3, da tudi če jemo pravilno, bomo verjetno premalo omega 3 dobili, zato pravim preventivno dodajte omega 3, gram do 2 na dan, večji količin ni potrebno dodajati, razen če gre za kakšno bolezensko stanje, kakšne probleme z možgani, takrat se splača malo več dodati začasno. Kaj je tudi preveč omega 3, tako kot sem že prej rekel, omega 6 sploh, tudi preveč omega 3 je vnetno lahko. Se pravi, nekih nujno rabimo, ampak če bomo preveč tega v naših membranah, v naših celicah, bo to oksidiralo, tako kot se bo zun pokvarjalo, se tudi naše telesu lahko pokvari in lahko povzroča vnetna stanja. Skratka, omega 3 ravno dovolj. Nekaj sigurno dodajmo, gram do 2 na dan je sredno jemljen. Potem vitaminsko mineralno formulo, še posebej, če imamo manj, ko porabimo, se splača po moje dodati, niti ne rabimo vsak dan, lahko pa dodamo. Drugi dodatki pa nikakor po moje niso nujni, so določeni dodatki za specifične potrebe, ampak ne bom zdaj o temu tukaj govoril. A je narobe, če delam fizično, pa zjutraj jem, pa še zvečer vmes, pa da nisem rače, komod, če si sit, si sit, ne rabiš jest, lahko ješ zjutraj pa zvečer, najmanjši problem, tvoje telo zna uporabljati maščobe z energijo in to je to. Zakaj občasno krče v mišicah na nogah? Zato, ker a, premalo soliš, prvi razlog, drugi razlog, lahko da ti manjka kakšnega magnezija ali pa kalija, se pravi, ne ješ kvalitetno dovolj, ali pa premalo ješ, dodaj magnezij, kalij, pa bo to zginilo, ali pa prva je sol. Dodaj ekstra sol, to je najbolj pomembno. Pri tej prehrani, še posebej, če ste fizično aktivni. 20:57, če imamo malo cajt. Še enkrat, prej se že pripopil link za vse štajerce, pa tudi kakšne druge ne štajerce. Naš, mislim, da zdaj že peti LCHF dan, dva smo imeli v Rogaški, dva smo imeli v Superbaju v Ljubljani, zdaj bo ta dan v Mariboru. In sicer 26. maja, še je možnost, da se prijavite, super za tiste, ko ta prehrana zanima. Skratka, 2 uri mojih predavanj, 1 ura teoretičnega predavanja, 1 ura teoretičnega predavanja glede izbora živil pa to, potem predavanje staše, kako uporabljati to prehrano v kuhanju in potem kuharjaka priprava določenih LCHF jedi, 5 ur druženja, dobite za to knjigo Bema Stena, dobite za to začimbe od kuharja Jaka, pa še 5 ur predavanj, 70 evrov to košta, pa še hrano seveda, LCHF hrano, ki bomo pripravili, bomo potem pojedli, vsekako se ven splača to prideti, na to predavanje prijeti. Oni, ki še niste bili, vsi, ki so bili, so pisali, pogledajte po internetu, so bili zelo zadovoljni. Seveda bom tukaj si zdaj še naredil eno reklamo, za vse, ki jih ta prehrana zanima, a ste brali, niste brali, ste začetniki ali nisi začetniki, Beoma Stena, slovenska knjiga o tej prehrani, ki sem jaz napisal, pa moja pomočnica Tjaša, ki je diplomirana novinarka in je vse skup spremenila tako obliko, da bo te bolj razumel. 90%, to ni neka dieta, ko sem se jaz mislil na te knjigi, na cel kup je znanstvenih raziskav, ta dieta že dolgo obstaja, res da se v zadnjih letih veliko bolj raziskuje, še jaz sem sodeloval v eni raziskavi, kot sem že omenil, sem bil glavni pobudnik za to raziskavo in ta raziskava je zelo uspešna, rezultati bo kmalu objavljeni. Skratka, to knjigo si kupite, v njej boste izvedeli, kaj je v sodobni prehrani narobe, pa kaj, kako lahko to popravite. Tudi glede teh zdravstvenih zadev. Na primorske delavnice se pogovarjamo, da bi imeli na primorsko delavnico možno, da v septembru, vsekako se pogovarjamo in to celo na naši fakulteti v Izoli, se zdaj glih dobil danes ponudbo za prostor in verjetno bomo tam dobili, imamo in predvajalnico in kuhinjo bomo tam naredili. Ščitnica in ta dieta, celiakija in ta dieta. Ščitnica in ta dieta. 90% problemov s ščitnico je zaradi vnetnih stanj v telesu in to povzroča sodoben način življenja, predvsem prehrana. Ta prehrana vnetna stanja v telesu zmanjša, bo probleme s ščitnico verjetno odpravila. Nek procent težav s ščitnico ima pa druge razloge in ta hrana tega ne bo odpravila, ne bo pa škodila. Majhen procent ljudi
predvsem ženske, ki so obsedene s hujšanjem, imajo zelo nizko raven maščobe, pretirano trenirajo, lahko to prenesejo nizek kalorični vnos, na tej prehrani bo ta kalorični vnos še lažje prenesel, pri teh pa ta prehrana lahko povzroča težave, zato ker zdržijo. Na drugih dietah se ne bojo zdržale, se bojo nažrle, bo se skapacitirala, na tej hrani ne, ampak to je 0,01% žen, zato se tega ne rabite obremenjevati. Skratka, uni, ko imate probleme ženske s ščitnico, bo ta hrana pomagala. V večini primerov pri določenih bo pa neutralna. Kar se tiče pa celiakije, pa jasno, da hrana pomaga, se izločimo ogljikove hidrate. Druga knjiga, tukaj le je en omenil, da Danilo je pohvalil vse tri knjige, se pravi, gremo, prva knjiga je teoretična, druga knjiga, Biomass 2, so recepti, tukaj so bolj klasični recepti, pri tej je sodeloval kuhar Jaka, ki je tudi na teh delavnicah, ki kuha s tako hrano, se pravi, jaz, Staša, moja žena, kuhar Jaka, klasični recepti in velika uspešnica Biomass 3, ki najdete cel kup nadomestkov, sodobne prehrane, znotraj te prehrane, od pic do tort, do kruha, cel kup stvari, Staša, njena kolegica, pa jaz smo sodelovali, ampak pozor, začetniki, ne kupite te knjige že zdaj, oziroma kupite jo, pa dajte nekaj na stran, pa boste pol pogledali, če boste na začetku začeli že to delati, boste v glavi, kot sem že prej omenil, ohranjali, bo spomenil, da vam taka hrana nekaj dobrega prinaša in koli to iz glave ne boste zgubili in vas bo slej, ko prej spet odnesel v tisto staro prehrano, skratka, ne tega na začetku delati. Lahko pa malo gledate slikce, pa kupite knjigo. Je kaj narobe, če najem jajc, nič ne narobe, jajca so polno živilo, same ne rabiš jih jest. Skratka, bom pa še tukaj omenil, imamo tudi nekaj, seveda moram nekako tudi zaslužiti, ne narobe razumeti, čeprav ločen te dve dejavnosti, ampak v smislu zanimanja za to prehrano, 10 let se že s to hrano ukvarjam in Staša je na tej hrani že 10 let, zdaj že malo manj, smo seveda gledali okolj za proizvode, s katerimi bi lahko to hrano malo popestrili, pa ne samo to prehrano, tudi pri drugi prehrani so zelo te proizvodi zelo korisni. Skratka, s proizvodi so krim, kaj sem 3 izdelke nastavil, naravno sledila, ki so nadomestki sodobnih sladkorjev in umetnih sladil, naravno sladilo brez kalorij. Sicer obstajajo tudi druge firme, ki določene oblike teh sladil delajo, ampak čist basic verzijo, fora od teh naših je, da imajo popolnoma drugačno sestavo. Osnovno sladilo ima take granule, ki dajo veliko boljši okus in nima priokusa, potem imamo različna sladila, ki so fino mleta, ki so veliko boljša za peko, potem imamo nadomestek rjavega sladkorja, skratka super sladila. Stevia je tudi v redu, sam stevia ima določen preokus, zato ljudje ne radi to uporabljamo, če imaš rada, ko mora to uporabljaš. Različne moke, madlava, lešnikova, moka, pa tale, predvsem, ko imam v zadnji klele sezamo moka, recimo zelo odlična za peko pri tej hrani, lahko naredite dunajca, lahko naredite torto, lahko naredite pico, imamo tudi kruhe, številne kruhe, tudi to lahko uporabljate. Je pa dobro, da je razvrščena, ko ima veliko, ne zato tega, ko se bez bavimo čop, ampak ima veliko boljšo strukturo, ampak s tem vnese tudi malo kalorij, raje kakšno puter še gor dejte, ampak je tazga, pa kakšno dodatno maščoba, toliko boljše. Ne? Skratka, to Biggest Loser se še ni začel, se bom upravičil, ampak bom mogel jeti, ko se bo Biggest Loser začel, ko bi se rad videl. Nisem prej spok televizor gledal, odkar nastopamo te, potem sem kupil televizor, pa zdaj to gledam. No. Pred kratkim, jaz pogrešam majonezo. Majoneza v bistvu je kot tek so te prehrane, ampak so ne prave maščobe, ampak se ukupijo recepte, kako narediš si zdravo majonezo. Ni problem majoneze narediti iz olivnega olja, iz MCT olja, koliko se maščobe narediš si lahko majonezo, ki je zdrava majoneza, tako da to ni problem, ko mod to majonezo daš in si jo narediš, sam kakšen recept moš najeti. Ni pa dobro, da tisto navadno majonezo ješ, ki je polna omega 6 maščob in seveda ni najboljša. Pred kratkim sem imel takole live javljanje z eno osebo, ki je zelo veliko skušala, na tej hrani ne samo skušala, ampak zelo se je spremenil življenje. Tadej, pogledajte si posnetek še zmeri obstaja in on vam bo povedal, kako to zgleda, do kakšnih sprememb pride, da ni samo to hrana za hujšanje, ampak za dolgoročno vzdrževanje telesne teže, pa številne druge pozitivne učinke ima, predvsem ne obremenjujemo se več hrano, ne potrebujemo več sodobna živila, tega sploh nimamo želje, potem več imamo energije, zgubljamo denarja, bolj se počutimo, manj spimo, naše možgane delajo super, zdravi smo bolj, cel kup stvari. Kaj pa, če imaš povišen holesterol, še to sem že prej razlagal, še enkrat to odgovorim, se še ni začel. Skratka,
Povišan holesterol je zelo širok pojem in če ga jemljemo v kontekstu sodobne prehrane, sodobnega načina življenja, sodobnih karnivorekstvenosti, je res lahko škodljiv, v kontekstu sodobne zdrave prehrane pa ni škodljiv, lahko, ker je lahko v bistvu znak zelo dobrega imunskega sistema delovanja možgane našega, delovanja našega telesa. Kako to vemo, ko gledamo krvni test, če imamo nizke trigliceride, dokaj visok HDL pa nizko glukozo, je zelo verjetno, da bo ta naš holesterol, tudi če bo visok, zelo v redu holesterol. In v bistvu je tako po mojih izkušnjah, da manj imamo telesne maščobe, bolj smo aktivni, višji bo ta LDL, nižji bojo trigliceridi. Zato, ker to pomeni prenos maščobe iz jeter v tkiva in ker ne uporabljamo to iz svojih zelo, ker nimamo na sebi, bomo s hrano in seveda nekako se morajo te maščobe transportirati in transportirajo se preko LDL-a, to je kot nek vlak, vozi maščobe holesterol v maščobo topne vitamine okol in skratka, malo je treba kdaj pozabiti, se postaviti v kontekst in pozabiti na tisto, kar nam stalno govorijo, se prepričati, kaj prebrati, če ne veste, mene kontaktirajte, skratka, big as losers so se začeli. Okay. Dovolj za danes, hvala za obisk, zelo veliko vas je bilo. Na vprašanj, kaj dost nisem govoril, Nataša, napihnjenost na tej prehrani zgine po mojih izkušnjah, odvisno od kakšne napihnjenosti govoriš, vem, da verjamem, da govoriš o napihnjenosti v prebavnem traktu, to je zato, ker tvoje telo ni navajeno, to je črevesni prebavni trakt ni navajeno, to kot maščob, to se sčasoma ravna in to popolnoma zgine, je pa na začetku prvi 14 dni do tega lahko prihaja. Ok, hvala za poslušanje, še kdaj naredim samo Q&A zdaj, zelo kmalo bom to naredil, drug teden sicer meni, gremo tujino, potem pa lahko naredim Q&A, če vas zanima, se pravi, zdaj sem odpredal, pa nisem odgovarjal toliko na vprašanja, na v arhivu najdete cel kup teh mojih Q&A, ampak mogoče drug teden, če mislim, če 14 dni po praznikih, spet naredim spet kakšne Q&A, pa malo podrobno to odgovorim, ko vem, da se je ogromno novih ljudi nabrali, odkar pač se ta prehrana uporablja posod po Sloveniji že zelo na veliko. Lepo se imejte, hvala za poslušanje in smo v kontaktu nekje čez 3 tedne. Ajde, čao!